Hvala, da ste prišli. Hvala, da ste me povabili, šefi. Ne? In znači, to, kaj bomo imeli, kaj bo tema, je, so slabšalnice. Ne? To bo napak, koliko hočete, ker smo to popravljali v zadnji hip. Ne? Slabšalnice seveda najdemo povsod. Ne? Jaz nisem hotel slovenski prvi primer, sem vzel bolj nekaj, mislim, da je srbsko, lahko bi tudi bilo na... A ne, hrvaško je super, da, ker je materčetničko, ne. Potem so to moji, ne. Hrvati pa imate vsa ta folklor, ne, mafija, Hitler, kajkoli, ne. Jaz si bom izbral besedo čefur, zato ker kot imam ta predavanje o slabšalnicah, jaz na tem delam že nekaj časa, to je tema, ki je zdaj zelo popularna v filozofiji jezika. To je nekaj, ki je bilo nepričakovano, da bo to postalo popularno. Ne? In jaz vedno, kot imam predavanja, ne, vedno poskušam najti slabšalnico, ki se nanaša name. Tako da lahko imam kot primer Nenad je to in to, tako da so v Avstriji sem imel Nenad iz Čuš, ne? Ker to je tako, da so vsi čefuri so Čuši, ampak niso vsi Čuši čefuri, namreč Čuši, ki so Slovenci, niso čefuri, ne, vedno gel, kako gel proti vzhodu, ne, tisti, ki ostanejo pol niso v slavšalniku, ne. Jaz si bom to izbral kot besedo, ampak bojo tudi druge besede, ne. In je vprašanje, imamo dve vrsti vprašanj, pravzaprav. Eno vprašanje, in to je tisto vprašanje, ki bo nas tu zanimalo, je bolj teoretično vprašanje. Ne? Kaj je pravzaprav pomen teh besed? Ne? Kako opišemo pomen? Zakaj nas to zanima? Pa en razlog, zakaj se o tem pogovarjamo, je teoretičen. Zato, ker hočemo videti, kaj vse imamo v svojem jeziku, ne? In seveda imamo dve nasprotne kategoriji, imaš pejorative, pa imaš laudative, ne? Kot je svetnik, ne? Ali besedo, kot je super. Ne? Znači, imaš te pozitivne, ne? Pa imaš negativne, ki so slabšalnice. Ne? In hočeš videti, kaj je to pravzaprav v jeziku. Ne? Pa te lahko teoretično, recimo, te zanima razmerje med temi besedami pa bolj prostimi, bolj enostavnimi besedami, kot je fuj. Ne? Očitno v besedi v teh slabšalnicah imaš to eno negativno naravnanost, ne? Imaš jo tudi v enostavni besedi, kot je fuj, prf. Ne? Kakšno je razmerje? Ne? Kaj ena nese več kot druga? To so vprašanja, ki so za nas, vprašanja za teoretike. Ne? Tudi pol imaš drugi del zgodbe, to so bolj praktične vprašanja. Ne? A treba uporabo teh slabšalnic, a treba jo regulirati? V primeru, tem našem primeru, ne? A treba nekaj prepovedati. Če treba prepovedati, v katerem kontekstu, prvo zakaj bi trebalo prepovedati, ne? Pol v katerem kontekstu. Ne? Če jaz omenjam vse te besede, bi zgledalo noro, da mi nekdo prepove, veli ne morete jih omenjati v vašem predavanju, ampak se meni zgodilo. Meni se zgodilo to, recimo, ko sem imel v Ameriki predavanje, pred dosta let, ne, sem imel v Memphisu predavanje in so bile ženske, so bile same črnke, pa je bilo par moških, ki so očitno bili fan club od ženskih. In sem ja začel z primerom besede niger, pol so fantje rekli, fantje so bili belci, ne, če bote uporabljali besedo niger, pol mi gremo van. Mi ne bomo dovolili, da se uporablja takšna beseda, ne. A pa so šli van. Vse črnke so se režale. Ne, ker je
očitno bilo, da jih oni hočejo impresionirati. Ne? Ampak to je bila situacija, kjer si res imel to, da se ne sme uporabljati beseda tudi v predavanju, tudi v pouku. Enostavno tudi ne smeš citirati. Ne? Pol seveda v uradnih kontekstih nekako to reguliranje teh besed zgleda bolj naravno, bolj logično, kaj pa v običajni ali v tej recimo situaciji vmes, recimo profesor se pogovarja z študenti na hodniku, ne? Tako da situacija ni totalno neformalna, ni pač totalno uradna, ne? In uporabi nekaj od teh besed, ne? In obratno, študent uporabi eno takšno besedo, ne? Kaj bomo s tem? Bomo to sankcionirali, kaznovali, če bomo kaznovali, kolik in tako naprej. Pol ti ostane to ogromno in pravzaprav za večino nas najbolj zanimivo področje, ne? Umetnost, mediji in tako naprej. Ne? Kaj, če nekdo uporablja to vrsto besed v pesmah, v glasbi, v muziki, Bosna ima enega tipa, Damir Avdić, ki piše zelo dobre pesni, ki so polne tega. Ne? A boš to prepovedal? Ne? To je ta drugi del in o tem lahko se pogovarjamo v diskusiji, o tem ne bom govoril, o tej praktični plati. Zdaj hočemo prvo početi narediti ta recimo, ne, da se seznanimo s tem, kaj to pomeni. Ne? Poglejmo dva primera, ne? Slabšalnikov, znači vzami čefur versus prasec, ne? Če mislite v angleščini, ne, vzamite si niger versus asshole. Ne? Všem je, kaj je podobno, ne? Če za nekoga veliš, da je niger, ali veliš, da je asshole, ne? Seveda, pri toj skupno so pripisovanji slabih lastnosti. Ne? V primeru čefura bo verjetno primitiven, slab kot človek, ne? V primeru prasca bo pohlepen nasploh, ne? Nekdo, ki se ne more kontrolirati to svojo pohlepnost in tako naprej, ali recimo požrešen, če je kontekst, ne vem, da si v restoranu. Ne? To je skupno. Drugo, seveda, imaš še eno implicitno priporočilo, ne? Kako ravnati s takšno osebo. Ne? Naj se z njim družiti, on je prasec. Ne? Naj se za njega poročiti, on je čefur. Če iščeš fanta, pa ne boš iskala čefurja. Ne? Tako naprej. Ne? V obih primerih izgovaranje relevantnega stavka ne? Tudi izraža negativno naravnanost govorca, govornika. Ne? Kaj pol... kako bi to sistematizirali? V čem se razlikujete? Prasec ali asshole je veliko bolj splošno. Ne moraš biti določene nacionalnosti. Ne moraš biti Hrvat ali Slovenc ali Anglež, da bi bil asshole ali da bi bil prasec. Ne? Za čefura, če si Slovenc, pol ne moraš biti čefur dobesedno. Ne? Sorry, ne gre. Ne? Če si Nemc, nisi čefur. Moraš biti član določene skupine. Ne? To, kaj nas bo zanimalo, so določene slabšalnice, določena slabšalnica, ki se uporablja za člene določene, nacionalne ali spolne, ali spola, ali spolne orientacije. Ne? Znači, to, kaj so me učili, moji študenti, to so oni odgovorni, če so napake, ne? So ti pedri, pederka lezbača. Pol so mi trdili, to lahko vi mi poveste, ne, da je beseda cigan, da je bolj slabšalna, če je akcent na prvem, cigan. Ne? Cigan je bolj neutralno, cigan je, in to je meni izgledalo neverjetno, mislim, to je prvi primer, da sam videl, da odvisi od tega, kar se v lingvistiki imenuje intonacijska kontura, ne, ali struktura naglasa. Pol so mi rekli študenti prekmurci, ne,
da imajo za Mađare, da imajo v Avgri. Ne? Sem bil impresioniran, ker je Hrvaška imela, mi smo imeli 1000 let problemov z Mađari, pa nimamo slabšalnika za Mađara. Ne? Očitno so Prekmurci bolj inventivni. Ne? Lahko pa omenimo eno kategorijo vmes slabšalnice, ki se nanašajo na profesionalno skupino. Ne? Znači, imaš te skupinske, fiksni skupni, ne? In tu imaš za raso, nacijo, spol, poklicni, ne? Kot je Murja, pa še pol ti neskupinski splošni. Tudi vidite tu že v tem primeru Fukića, ne? Pa Prasa, pa če imaš S-hole, vidite, da so stopnje negativnosti. Ne? Fukić je velik bolj milo kot Prasec. Ne? Prasec je še vedno malo boljše kot S-hole, bar za moj občutek. Ne? Niso vsi slabšalniki enako slabšalni. Ne? By the way, moram nekaj povedati glede teorije. Znači, Bernard Nežmah je napisal knjigo o kletvicah in slabšalnikih pred nekaj časa. Mislim, da mu je to bila doktorska disertacija. In je knjiga je dobra, zelo zanimiva, imaš ogromen podatkov, recimo, da je zelo slaba beseda v slovenščini nekje v 17. stoletju, je bila kecar. To je nemški kecar za heretika. Danas nobeni ne uporablja kecare, ne, ker ni toliko pomembno, v kaj verjameš. Ne. Tako da ima super dobre primere, ima super lepo zgodovino, ampak nima teorije. To je nekaj, kar me presenetilo, da ne sistematizira zgodbo. Ne. Edino, kar ima za teorijo, je, da izrazi, kot je jebem ti mater, da so navezani na Edipa, kaj bi človek pričakoval. Ne. Kaj drugega bi bilo. Ne. To je vsa teorija, ki jo imaš v knjigi. Ne. Tako da rabimo teorijo. Rabimo, imamo tako, tako lušne slabšalnike. Dobro, meni so povedali, da Slovenci izposojajo srpske pa hrvaške slabšalnike. Ne. Zdaj mi je študentka Litvanka povedala, da Litvanci izposojajo ruske. Ampak tudi, če niso tvoji, je korisno imeti teorijo. Ne. Pol si pogledamo malo, kaj so nivoji pomena. Kaj bi lahko bili nivoji pomena v najširšem smislu. Ne? Znači, vzamite si primer, čefur, in pol imaš minimalni opis. Ne? To je neutralen opis, ki identificira, kdo so tisti. Ne? Ali neutralni opis, ali neutralno ime. Znači, Jugoslovan, ne Slovenc, ne? Bo neutralen opis, ki ima isto zaobsega iste ljudi. Ne? Znači, dobesedno iste osebe, isti ljudje bojo v področju enega kot v področju drugega. Mi imamo v filozofiji to področje imenujemo ekstenzija. Tako da je formulacija bi bila, da je ekstenzija neutralnega opisa je ista kot ekstenzija neneutralnega in to vsaki, mislim, lahko preverite za vse te izraze. Ne? Ni šanse, da bi nekdo bil niger, če ni afroameričan in tako naprej. Jaz ne bom govoril o teh spolnih pejorativih, ker ne zveni lepo, če moški profesor se o tem pogovarja. Jaz pač imam doktorantko, ki dela samo to, piše disertacijo. O tem pa ponavadi delava skupaj. Tako da jaz znam te četnike, ustaše, čefurje, sem pa tja, ona pač ima te pičke pa to. Ne? In to razlaga zelo pedantno. Beseda pička ima 4 pomena, ki jih moramo zelo strogo ločiti. Ne? In vsi uživajo. To je, če njo ne bi imel, sploh ne bi vedel, kaj bi delal z temi slabšalniki. Ne? Ok, kaj je drugi nivo? Drugi nivo pomena je negativen opis. Ne? Znači, za čefurja bo nekaj, kot je primitivan. Upam, da je nevaren. To je seksi, to je lepo. A,
odkot pride ta negativni opis, meni se zdi, pa nisam edini, ki to misli, ne, meni se zdi da to pride iz stereotipov. Ne. Da pravzaprav so naše predstave družbenih skupin, ne, so polne stereotipov, ni problem, organizirane so v stereotipe, imaš jih ogromen, problem ni najti stereotip. Problem je, da so stereotipi preveč bogati. Tako da imaš problem, kaj iz stereotipa res gre v pomen. Kaj je res del tega pomena očefur, ne? Kaj je lahko zuni. Ne? In je to en pomemben teoretični problem, s kim se ja, ki ga jaz nisem uspel zase rešiti. Imam ene ideje, kako bi se to rešilo, ampak nimam dobre rešitve za zdaj. Ok, znači imamo minimalni opis, imamo negativen opis. Ne? Kaj, bo, kaj je tretja komponenta? Tretja komponenta je verjetno predpis. Če hočete šminka izraz, preskriptivna komponenta. Ne? Predpis ali nasvet, kako ravnati z takšno osebo. In seveda, izogibajte se mu, to je nasploh tako verjetna varianta, ne? Pa tudi mal bi bilo dobro ga diskriminirati ali oddiskriminirati, ne? In ta diskriminatorna komponenta, to je zelo pomembno, ona zelo varira. Ne? Tako da imaš pejorative, ki so relativno mili. Ne? V hrvaščini imamo dva pejorativa za Slovenca, ali Kranjac ali Janez. In to so iz teh področij, ki so blizu hrvaški meji, hrvaško-slovenski meji, znači Zagreb pa to. Ne? In to niso zelo močne slabšalnice. Pa tudi, če prašaš, dobro, ok, kaj je pol, če je nekdo Kranjec, če je nekdo Janez, ne, kaj je pol z njim, ne, z njo, pa ni jasnega stereotipa. Ni jasnega stereotipa Slovenca. Ne. Je pač veliko bolj jasen stereotip drugih nacionalnosti, verskih skupin, homoseksualcev, pa tudi ta diskriminatorna komponenta zelo varira. Če gledam v hrvaščini, ne, ta Janez pa Kranjec, ne, to ne zgleda, da implicira kakšnokoli pomembno sklicevanje na diskriminacijo. Ne. Ti nigeri, čefuri so pa, imajo to velik bolj zraven. Ne. Kaj je, koliko časa imam, kje so? O, ja sem mislil na koncu. Ok, znači, kaj bi bila pol, kaj bi bil ta tretji nivo pomena? Ne? Tretji nivo pomena je ekspresija ali izražanje stava. In mislim, da ekspresija pravzaprav ne, ekspresija ni del pomena besede, ne? Ekspresija je bolj, gre z uporabo besede. Znači, če nekdo uporabi slabšalno besedo resno, zares, v tem dobrem kontekstu, za to, ne, kaj pomeni slabem kontekstu, bo sama uporaba besede bo izražala nekakšno negativno razmerje in negativno čustvo. Kaj je s temi negativnimi čustvi? Škoda, da ni posebej prostora zapisalo, ker nisem naredil slikco, sem bil len. Predpostavka je, moja predpostavka je, ne, da imamo ljudje za različne stvari. Imamo zorganizirani sistem informacij. In recimo imaš za barve, ne? Imaš nekaj, kaj se imenuje prostor barv. Ne? Prostor barv ima
tri dimenziji. Ena je dimenzija same barvnosti, znači rdeče proti zelenemu, proti rumenemu. Druga je dimenzija svetlo proti tamnemu. Lahko imaš svetlo rdeče proti tamnemu. In je treća dimenzija je koliko imaš, če to miksaš, ne, koliko je bele barve noter. Ne? Znači koliko je zadeva saturated, ne, koliko je zasičena, ne, koliko je pač bleda. Ne? To ni isto kot svetlo tamno. Tako da je recimo prostor barve ima tri dimenziji in vsako barvo, ki jo vidiš, normalno lahko daš. Ne? Tako da veliš, ok, ne, če ti nekdo pokaže, če ti nekdo pokaže, ne, ovo pa ovo, ne, ja, veli, ovo je bliže temu, kot je temu, ne, ampak ni totalno isto, ne, vidiš kje. Ja znam idejo, to so še drugi, mislim, to se je omenjalo v psihologiji, ampak meni je to precej pomembno, pa bi hotel to razdelati, ne, da imamo tudi takšen čustveni prostor. Da imamo prostor za čustvene naravnanosti. In imaš, seveda, edina dimenzija, ki nas tu zanima, je dimenzija od minusa do plusa. Znači imaš to, da ti je nekaj ful čustveno všeč, da te ful te privleče, pa tako naprej, ne, imaš pač negativno, negativni ekstrem, ne, da ti se grauža od tega, ne. Med ta dva ekstrema imaš nijanse, tako kot v barvi, nekje vmes imaš to neutralno, indiferentno. Ne. Lahko so druge dimenziji, ne, lahko so druge dimenziji tega emocionalnega prostora, recimo, ena dimenzija bi bila, koliko počutiš objekt, recimo osebo, ne, koliko jo počutiš kot blizu ali na razdalji. Ne? Ni isto, če sovražiš soseda, a sovražiš lastnega ato, a sovražiš lastnega fanta. Sovražnost bo zgledala drugač odvisno od blizine. Tako da emocionalni prostor lahko ima več dimenzij. Ne? To, kar delamo z slabšalniki, mi se zdi, ti funkcionirajo v negativni polovici prostora. Mislim, da se polovice prostora uradno imenujejo podprostori, ne? Znači v tem negativnem kosu. In različni uporaba različnih pejorativov, uporaba različnih pejorativov signalizira lociranje tarče znotr tega negativnega čustvenega prostora. Ne? Kranjac pa Janez bo šlo zelo, zelo blizu nča, blizu indiferentnega, bo zelo, zelo malo negativno. Ne? Z nigerjem v tej zgodovinski uporabi bo šlo v ekstrem. Ne? Ok, prej kot gremo še malo teorijo, znači, ok, s tem smo pravzaprav končali ta glavni del, pustite to vzročno referenco, to ne bomo, ampak gledamo minimalni opis, negativni opis, predpis, pa ekspresivna dimenzija, ne? Recimo, da nas to zanima. Ne? Kaj sem hotel povedati? Aha, še nekaj. Uporaba slabšalnika. To je nekaj, kaj je, recimo, kot gledate v literaturi, ne, posebej ljudje, ki so angažirani. Oni imajo, recimo, master knjigo Saundersa, ne, Obscenity, Degradation, še nekaj, ne, o hate speechu. Saunders ima to, seveda, kaj pomejo vsaki, ki ga prašaš na cesti, ne, kaj je osnovna raba pejorativa, zakaj jo uporabljamo, pa veli za to, da bi žalili ljudi, ne, pa da bi jih degradirali. Ja, res, če imaš opravka z violami, ja, bo to zadevo.
Če imaš opravka z temi bolj normalnimi, ne, ti bolj normalni ne bojo uporabljali pejorativ. Kot se pogovarjajo z sobesednikom. Normalno uporabljaš te besede za hrbtom tarče. Znači, če komentiraš kakšne Hrvate, Srbe, Bosance, koče furje, jih komentiraš kot niso zdravi v normalni situaciji, če nisi Viola, če ne iščeš konfliktne. Kaj je pol v tej tretji, moja teorija, da je pravzaprav danes, da je dominantna raba, teh slabšalnikov, ne, je v tretjem, v tretji osebi, ne, in absencija, tarče ni, ne, mi se pogovarjamo o nekomu, ne, pol jaz velim pusti peder, ne, ni tu, ni cilj žaliti osebo, ker osebe ni. Kaj je pol cilj? Zakaj jo uporabljamo? To je zanimivo tudi, mislim, da je to zanimivo za ženske, boste videli zakaj, ne? Nezanimivo vprašanje, to ta moja doktorantka dela na tem. Očitni odgovor, eden očitni odgovor je, da pravzaprav, če uporabljaš te besede, poskušaš dobiti solidarnost sogovorcev proti tarči. Znači, mi se pogovarjamo o kolegi, ki mi gre na živce, in ja velim pusti pedera, kaj boš od pedera drugo pričakoval, kot da bo se tako obnašal. Ne? Raba besede, raba žaljive besede, očitno vas pol da v situacijo, kje boste, ali boste se strinjali z mano, in v tem primeru pol dobimo solidarnost proti njemu, ne? Ali morate povedati, ja, pardon, ne uporablja takšne besede, ne? In se začne kregati. To je zanimivo recimo za te spolne, seksualne pejorative. Ne? Tu ženske imajo, to je neke literature, ne, o tej moški solidarnosti v razmerju do ženskih, te slabi solidarnosti, ne? Tu bi pejorativi lahko pokazali svoje zobe. Ne? Ok, vidim, da imam samo še 5 minut, samo bom pol omenil en teoretični problem, a to je, kaj je od teh, pustimo to referenca, dajmo minimalni opis, negativni opis, predpis pa ekspresija, ne? Kaj je od tega res del pomena slabšalnika, ne? Kaj ni? Ne? Zgleda, da ta izrazna ne mora biti del pomena, ne? Ta opisna seveda je, ker moraš identificirati, kdo je, ne? Kaj pa te? Gottlob Frege, ki se zmislil sodobno teorijo pomena, ne? Frege je imel primer z, ni imel te nacionalne, ampak je imel slabo besedo za psa. Na kužo, ne vem, kaj slovenska slaba beseda za psa, to sploh obstaja. Kaj? Kak? Cucek. A ne, cucek ni tako slabo. Ščene bolj, da. V hrvaščini je pseto, kaj? A maste pseto, ne? To je pri Fegeru je to hund pa krter. Ne? In on veli, da pseto in hund imata dobesedno isti smisel. Ne? Vse ostalo, vse te negativne, ne? Da je slab, da je nevaren, da sem pa tja, ni del smisla, to je enostavno ton, to je nekaj, ki izražamo svoje stališče. Ne? To je ena ekstremna zgodba, ne? Znači samo pustiš to v smislu, druga ekstremna je, da bi dal vse noter v smisel, to so ekstremi, jaz bi nekje bil vmes, ne? To je bolj teoretično vprašanje, ki se lahko se pogovarjamo. Lahko se pogovarjamo o tem. Ne? Evo, to je zgodba, lahko vam povem za konc, vam povem zgodbo iz Nemčije. Kaj tam delajo?
V tej bolj intelektualni miljeju nemškem seveda so ti rasistični pejorativi prepovedani. To se ne uporablja, pa pika. Ne. Po drugi strani bi se ljudje rada hecali z nečim in edino, kar ti ostane, je seks. Ne. Tako da imaš te ene slabšalnike, ki imajo opravka z seksom. In so pol naredili tudi, so naredili en sajt na spletu, tekmovanje za nove besede, za nove slabšalnike. Ker nemščina ima to lepo, da vedno samo daješ kose besed skupaj, pa dobiš nove besede in delajo top sezname novo zmišljenih slabšalnikov, ki so večinoma seksualni. In je, ko sem jaz imel predavanje, to je bilo v Nemčiji, mislim, to je bilo pred enim letom, sem imel predavanje o slabšalnikih v Aachenu. In je v tem tednu je na prvi, na top seznamu, na top listi, je bil slabšalnik Bushaltestelle Ficker. In je šefinja oddelka, znači jaz prezentiram, šefinja oddelka sedi zraven in sedijo ene punce v prvi vrsti. Punce se smejijo kot nore, ne. Šefinja pač nima mira in začne vprašanje, veli, čakaj, zakaj ta sploh to dela na avtobusni postaji? A nima denarja, ali mu se budi, ali ne vem kaj. In je vsaki od teh profesorjev imel teorijo. Zakaj Bushaltestelle Ficker to dela na avtobusni postaji? In so punce so umirale od smeha, uživali. Ne? Jaz vprašam šefinju, veli, so to tvoje, so to filozofinje. Veli, ne, niso. Vse konča, jaz grem k njima, veli, kaj, vi ste verjetno ste germanijske, če vas koji jezik zanima. A veli, ne, veli, mi smo študentke teologije. Tako da vidite kako na mest sovraštva, kako lahko zabava pride iz vsega tega. Evo, to je konc. Hvala.